Anomaly detected in sector 7912. Biometric deviation. Scanning. Dallas, aka Nathan Steele, an original member of the Payday Criminal Organization. Reconnaissance and infiltration operator is on site. Remain calm and accept the consequences of your actions. Ali ste pripravljeni, da stopite v svet kriminala, adrenalina in akcije? Če niste, potem Payday 3 verjetno ni za vas. Ampak, če ste odgovorili na moje vprašanje z ja, vas čaka super dogodivščina. Payday 3 je akcijska videoigra, ki se osredotoča na izvedbo ropov in kriminalnih akcij. Igralci prevzamejo vlogo kriminalcev, imenovanih hajsteri, ki izvajajo različne kriminalne podvige. Sledite zgodbi, ki vključuje načrtovanje in izvedbo ropov, od bančnega ropa do drznih tatvin dragocenosti. Glavni cilj je služiti denar in preživeti v neusmiljenem svetu kriminala. Vsaka naloga v Payday 3 zahteva timsko delo in strategijo, kjer igralci izbirajo svoje vloge z različnimi spretnostmi in opremo. Igralci morajo res obvladati streljanje, spretno upravljati situacijami pod pritiskom, ter se izogibati varnostnim sistemom in policijskim napadom. Igra se razvija v različnih okoljih, vključno s prizori urbanih središč, muzejev in drugih zanimivih lokacij. Nenehno napredovanje likov, pridobivanje novih orožij, spretnosti in opreme ter prilagajanje strategij poskrbijo za vedno nove in razburljive izzive. Igra ponuja raznolikost in možnost različnih pristopov k ropom, kar zagotavlja občutek svobode pri izvedbi kriminalnih podvigov. S kombinacijo akcije, napetosti in taktičnega načrtovanja Payday 3 ponuja edinstveno izkušnjo za ljubitelje akcijskih iger. Payday 2 je izšel leta 2013. Zato so seveda imeli časa na pretek, da so lahko razmislili, v katero smer želijo Payday 3 razvijati in pravilno implementirati vse spremembe. In, če smo iskreni, veliko sprememb je uspelo. Zdaj, prvo, kar bomo opazili, je to, da nismo več v Washingtonu, ampak smo v New Yorku. V Payday 3 se boste podali seveda z izboljšanimi grafikami kot v Payday 2. To razlika 10 let naredi že sama po sebi. Ni nič kaj posebno zahvaliti. Modeli likov so zelo izboljšani, predvsem talci, ki v Payday 2 niso imeli tako vidne vloge, so res na višjem nivoju. Tudi sence so seveda posodobljene in lažje vidimo, kaj nas čaka za vogalom. Ni pa grafika edino, kar se je spremenilo. Gameplay se je drastično spremenil. Payday je, iskreno rečeno, težka igra. Zelo težka igra. Oziroma natančneje, za novega igralca je zelo, zelo težka igra. Mehanike igre, samo gibanje in gunplay so zelo drugačni od tipičnih prvoosebnih streljačin. Jaz sem potreboval kar nekaj časa, da sem se na konzoli navadil na vse skupaj. S Payday 3 so začetni nivo težavnosti malo znižali, ampak brez skrbi, kajti tudi za veterane igra ostaja precej izzivalna. Nekaj, kar je zelo dobro prevetrilo igro, je, kako ravnamo s talci. Seveda Payday 2 so talci tudi obstajali, ampak nismo imeli kaj veliko za početi z njimi. V Payday 3 so nadgradili to interakcijo. Naprimer, zdaj lahko talce izpustimo in si pridobimo čas pred naslednjim napadom policije ali zamenjamo talca za določene predmete, ki nam pomagajo proti policiji. Talcem so dali nek smisel poleg ležanja na tleh za zvezanimi rokami. In na takšen način imamo večji občutek neke realnosti, nekega realnega ropa v sami igri. Ena največjih sprememb v igri Payday 3 je pa bolj razširjeni začetni segment pred ropom. Če si predstavljate, skupino kriminalcev bi pred samim ropom verjetno zanimalo in bi verjetno opazovali in preučevali svoj cilj. Sedaj lahko tudi vi brez maske hodite naokoli, ter opazujete stražo, varnostno opremo, poti in druge elemente, preden se lotite ropa. To je zelo zanimivo, kajti ta predhodni segment omogoča vaši ekipi načrtovanje bolj izpopolnjenega in profesionalnega pristopa.
Če vas stražar slučajno ujame brez maske na nedovoljenem območju, vas enostavno odpelje nazaj na javno območje. Prikrivanje, sam stealth v gameu, ostaja pa nedotaknjen. In pred samim ropom lahko pridobite boljši občutek glede možnosti in ovir, ki jih vsaka misija prinaša. Seveda ni pa vse rožnato. Ne smemo pozabiti, da je Payday 3 še vedno večigravska streljačina. To pomeni, da smo pogosto oziroma kar zelo pogosto lahko tudi pod usmiljenjem naključnih ljudi, s katerimi se povežemo. Sicer se ni zgodilo velikokrat, a je vseeno potrebno omeniti, da se boste srečevali tudi s tako imenovanimi troli, ki vam bodo rope malce oteževali. Otežijo vam ga lahko na takšen način, da takoj razkrinkajo vašo pozicijo in vas takoj začnejo policisti napadati, kar resnično, verjemite mi, da zelo, zelo oteži samo misijo. Medtem ko srečeval sem se tudi z raznimi crashi in disconnecti in za moj okus, a ne v letu 2023 oziroma zdaj že 2024, se je to dogajalo kar prepogosto. Igra usiljuje online način, kar je lahko zelo sitno, če želite igrati igro zgolj offline ali single player, kar je seveda tudi možno. In še ena zadeva, ki me moti, je to, da so mape in dizajn notranjih nivojev teh map dosti podobni prejšnjim izvedbam igr. Manjka neke svežine na tem področju samega sveta. Ampak ne glede na zadnje kritike, je Payday 3 super popestritev franšize, super popestritev samega žanra prvoosebnih streljačin in na vse zadnje vsaj meni nekako ponuja tisto obljubljeno, kar je bilo rečeno v trailerjih in v vseh marketinških materialih. To pa so adrenalinski ropi in možnost, da se spet uživimo v svet kriminala. To je to za nas iz Game Ganga, hvala, da ste nas poslušali in bili z nami, se vidimo naslednjič.